veliko sreče, uspeha, ljubezni. Predvsem zdravja in pa sreče. Čim več adrenalinskih in postolovskih izzivov. Da se vam izpolnijo vse skrite želje. Čim več snega. Veliko športanja in navijanja za vaše najljubše športnike. Vztrajnost. Veselje, zadovoljstvo, uspeh. Slabe volje in negativne energije. Poledic, poplav, naravnih katastrof. Porazov, iz katerih se ne bi pobrali še močnejši. Za mir in solz, razno v primeru, da bodo to solze sreče in smeha. Upam, da v letu 2016 ne bo preveč poškodb. Oblačnih dni in trenutkov. Naj ne bo preveč prostora za poraze, temveč pojdimo vsi skupaj novim zmagam naproti. Upam, da v letu 2016 ne bo prevročega poletja. Upam, da ne bo slabe zime. Ja. Ne bo več sovraštva na svetu in da bo vsem vam posijalo sonce v srce. Vam želim, da bi imeli srečo vedno s seboj in da bi jo lahko podarili tudi tistim, ki jo potrebujejo. Da boste sanjali tudi, ko boste budni. Norčavo, uspešno in nepozabno v vseh pogledih. In lepih trenutkov z ljudmi, ki jih imate radi.